govori. Ja, to zaplačal, nisem nekaj slišal, nekaj govorice. Ne. Kako si pa slišal? Ja, da pa je ni bilo nekaj dosti, da je bilo z nekim študentskim delom več dobri. Ja, to sem pa izpovedala, to je pa res. To sem jaz povedala na Instagramu, ja. To si ti povedala. Uh-huh. Dor, to se je govorila. Ni, nobena ni šla not zaradi narja, to vam lahko garantiram. Ja. Okay. So šla vsa zaradi ljubezni. Jaz sem šla izključno zaradi Gregorja. Tako da prosim. Ti si, on je največji fan. A res? Jaz sem Leo, jaz sem Leo. On z dva za punco sta grala, to tako prav veš, še med našo druženje. To onda prišlo, ej, Mato, gremo se družiti. A res, srka? Ne, ni res, zamudil sem. A vidva pa nista? Sma gledala, samo ne tako, ne tak zavzeto. Se srcom. Aha, okej. Okay. Zvesti navijač. S punco pa z družino, ne, ste to gledali. In za koga ste navijala? Moram reči, ne, da skoro celi šel za tebe, ne. A to zdaj, ja? Kako bi pa naslednji teden prišla, ne vem. To lahko vprašaš. Ne, to lahko vprašaš. A res? In koga? Bo punco in drži. Evo, to že vprašaš. Ja, dobro, no dobro. Te vamo, kar začel. Pobot, ne vem, Tjaša prišla, veš, pobot. Ja, ja, za tebe smo navijali celica. Jasno, kako si prišla, snjanci vejo, da boš ti zmanj. Pa pa Laura prišla. Ja, veš, Laura. Laura. Kar sem te zagledal, tisto krono. Jaz navijo za tebe. Dobro. Da smo že malo začeli. Tebo. Ja, daj, samo. Dobrodošli nazaj v novi epizodi našega podcasta. Gledate podcast brez filtra. Danes imamo po dolgem času. Gostijo. Gostijo. Ja, to se dobro pove. Povej, kdo je danes. Najboljše je, da povem, kdo je danes prišel. Z nami je Anja Širovnik iz Sanskega moškega, zmagovalka Sanskega. Dobar dan. Na, res tako si rekel. Zelo redke so gostinje tukaj na našem podcastu. Nasploh jih ni tako dosti. Tak, a se vas bojijo? Ja, pa še ene, kaj pa smo povabili, pa tudi niso prišle. Kdo je sploh edina bila? Kaj? Tvoja punca, ne? Ja. Na začetku, čist tak na začetku, ko tak četrti podcast ali tretji, ne? Je bila ona, polo takrat smo povabili dve punci, ena ima čist vsakič izgovor. Druga pa sploh ni odpisala nikoli. Tako da bi lahko rekla, sem otvorila tule pri vas žensko populacijo. Ja. No, fajn. Vse, ko so parti, tu ste so punca, ne, zdaj pa kamer se pa bojijo. Se pa skrijejo. Ja, ko pa gre za res, te pa je bolj takne. Janič, dobrodošla tukaj med nami. Ne. Prvo, hvala, da si prišla, da si vzela čas. Mislim, tako si že prej omenila, da nisi vsega odgovorila, pa nisi vse posod, kam si bila povabljena, ne? Smo te pač počaščeni, da si sem prišla. Hvala. Pa nič pač, da ne bomo zdaj tu mi nekaj dogovezli boljše, se pač sama tako malo nakratko prvo predstaviš, pa je to tu. Ja, jaz sem Anja, verjetno me večina pozna iz oddaje Sanski moški. Sem tudi, zdaj tak je, ne? Ne moram glih reči, da sem zmagovalka, ampak bi rekla, da sem osvojila srce Sanskega Gregorja, čeprav še to zdaj tako bolj, ne? Ne moramo glih reči tak. Ampak recimo, da sem dobila zadnjo vrtnico. Drugač pa ja, prihajam iz Velenja, stara sem 22 let, sem še študentka, zdaj pa so se mi malo odprle te influencerske vode in ful bi pač ostala v nekih medijskih vodah. Mm-hmm. Kaj študiraš? Študiram pa predšolsko vzgojo, tako da zdaj me še diploma čaka. To vam je pa znano, ha? To sem jaz tudi vedel, ne, ampak sem to samo tako vprašal. Ja, nič, boš pa vzgojiteljica z največ followeri na Instagramu. Reci, ja, to bi pa lahko bila, ja, če bi ostala v teh vodah, ampak mislim, da ne bom, no. Aha. Da bom kaj druga, pol, da me bo kaka televizija ali pa radio prej premikala. No. Zanimivo. Že imaš kakaj ponudbe že zdaj? So ponudbe, ko so še zaenkrat skrivnost, okay. Ampak upajmo, da bo kaj iz tega, no, tako bom rekla. Dobro. Mi smo sicer podcast brez filtra, ne? Ampak če bomo slučajno kaj vprašali, taj, ja, kaj ne bi smeli, ne? Okay. To ni v živo, tako da se tako bom vreže vse, tako okay. Da, tako da veš. Ok, vela. Ti samo reči, samo povej, če je kaj. Aha, ok, vela. Če je kako tako vprašanje, koga ne bi rada, ali pa da se kaj. Ampak ko ne smeš odgovoriti, aha, samo. Aha, ok. Ni panike sploh. V redu.
nič, tebe najboljša, ker začnemo, ne, tako sama si rekla, da si pač najbolj znala po oddaji Sanjski moški, ne, da prvo malo povemo, zdaj slučajno, ne, ker ne smemo zdaj sklepati, da vsi na svetu vejo, kaj je Sanjski moški, ne, moče kdo od naših gledalcev, ko so bolj iz naših korenin, ko smo še kakem drugem, ko nismo bili tak mainstream, kot smo zdaj, ne, ko smo bolj underground bili, mogoče ne vejo, ne, kaj sploh oddaja Sanjski moški, imate ti napaj, ti si za to, ti si za to glavni, za to. Ja, oddaja Sanjski moški. Je bila oddaja na Pop TV. Je bila na Pop TV, v katerem so se dekleta borile za srce Gregorja. A mogoče veš, koliko nas je bilo? Koliko vas je že bilo na začetku? To še jaz bim. Koliko? Se je skupalo za začetek. Jaz rečem tam 14. Na začetku? Kaj pa ti? Na začetku vas je bilo 23. 23? Na začetku ne. Nas je pa bilo vse skupaj 23, ja. Aha, pol je več prišlo, ja. Drač, 18 nas je bilo, pa še je 5 prišlo, aha, ja. Toč, ja. Aha, dobro, tak je bilo, tak je bilo. Ja. Drače pa je to ameriški šov, ne, ki že obstaja 100 let, ne, The Bachelor, ne? Bachelor, ja. Aha, dobro. Je gledal kdo Bachelor, nekde? Ne. Ja. Si gledala? Si? Jaz sem gledala. In tako se mi zdi, da ta in ameriški, in hrvaški, in novozelandski, in vse, kar je bilo, da je bilo vse na malo drugačnem principu, ker tam se mi zdi, da je res bil poudarek na zmenkih, da so res bili neki ekstremni zmenki, zdaj sicer v Sloveniji ne moš imeti nekih ekstremnih zmenkov, ampak vse se mi zdi, da pri nas pa je bil bolj poudarek na nekih dramah. Ja. Tako se meni zdi, no. Ja, ne vem, kako ste vi to videli, ja. Ampak vse je bilo tudi malo romantike, pa lepi zmenki, pa wow, oh in sploh, ampak vse. Sajden, bilo, ja, so bile neke scene. Ja, so je bilo kar dost scen. Nič, te pa, kak je začelo se to vse skupaj, kak si se ti odločila, da seš na to prijavila, to ti celi proces malo opiši? Jaz sem v bistvu prvič videla reklamo na Pop TV-ju, da se iščejo pač dekleta za sanjskega moškega, da je sanjski moški izbran in da zdaj pač dekleta iščejo, pa da se lahko prijavijo. In pol tek meni imamo forija, evo Anja, to bi bilo pa za tebe, ker jaz sem ozmeri ful rada, ne vem, nastopala, plesala, vse te prireditve sem bo, sam to, ga se je dogajalo skozi, pa sem bila taka, pač, to se lahko ful bruko narediš, a ne. Pa jaz tek študiram, pa glih je bila ta karantena, pa si mislim, pa zakaj pa ne bi probala, sej za zgubit nimam nič, pa če ja več kot brukat se ne moreš, pa sem rekla, ajde grem, a ne, za zgubit nimam nič, grem probat in sem rekla, ja, in sem šla na audicijo, dve audiciji sta bile, pol psihologi, zdravniški pregledi, pol te pa pač kontaktirajo, če si izbran ali pa ne. Kaj pa si na audiciji dela? Ali, če lahko to poveš? Ja, no pač ja, na audicijo smo prišle in tam je bila komisija, pa so spraševali na splošno in o tvojemu življenju in kar delaš in zakaj si se prijavil, čist splošno vprašanje. Veš, koliko jih se je prijavilo? Začajno? To so zdaj ful različne informacije, ampak jaz sem slišala, da ful velik, ampak da je res bil cilj iskati čim bolj različne ženske in vizualno in karakterno in starostno. Da res. Ja. Da čim več drame potem. Da čim več drame. Da čim več različnih karakterov. Tako. Da so ene čist ono, tak, da so na neka scena nastane. Pa, ti si pred audicijem tako že vedla za Gregora, ne? Ne. Nisi? Nobena ni vedla, kdo je sanjski moški. Mi smo videli sam te članke, ko so bili po televiziji, pa to, da je fuzbaler, da... kaj je še bilo, da vozi motorje, pa kao, da ima rad otroke, pa to, ampak ful velik punc je mislil, da je Franko Bajcanski moški. Večina jih je to mislila. Yeah. Kdo? Franko. Kdo je to? Se res gleda to, ne. Zmago je kmetijo. Yeah. A ja, Franko. Oj, biti, lepe. Ja. Prišel nekaj gledačkem fitnessu še bil, ker sta že s Serčičom neki komad za njega snemala, nekaj tajega, bilo nekaj, bilo nekaj tajega. Ja, točno. Ja. Samo res, ja. Ne, za seba za njega se je ful govorilo. Ja, to, ja, se spomnim, to je čeprav jaz moram priznati, jaz sem gajne Gregorja. 3 dni predem sem šla na snemanje, sem ga nekak najdla na Instagramu. Ne, ja. Malo sem stalkala, pač Pop TV pa to in sem nekak na njega naletela in sem poštudirala, da bi pa mogočla bil on. Čeprav ga nisem odprej poznala, niti ga nisem imela na Instagramu, ne nič. Pol je bil. In tam, ko si bila že na tudi audicijah, to, koliko deklet je tam, si že srečala, ali je bilo to tak čisto tak razgrupirano, da ste pol tak vse nekak skup prišla, ali si že tam, ko si prišla na audicijo, in že vse to te videla tam, kaj so bile? Niti ene nisem videla. Na tvoji audiciji? Ne, ki pa je bila tvoja audicija? V Ljubljani.
vse smo imeli v Ljubljani, ampak pol odvisno, kak si termin imel. In ene punce vem, da so se srečale med sabo, jaz pa nisem takrat nobene srečala, zgleda, sem glih tako imela. Mi smo se dejansko prvič videli tam na tisti v noter, v hiši, ko smo prišli. To, kar je posneto v prvi oddaji. Takrat smo se mi dejansko prvič videli. Aha. Čeprav, mi smo bile prvo 5 dni v izolaciji, v Piranu, kar pomeni, da smo bile 5 dni vsaka v svoji sobi, brez telefonov, zaprte in nismo se smele družiti med sabo. Ja. Prvo so nam hoteli še televizijo izklopiti, ampak so nam pol ne vem zakaj pustili, hrano so nam pred sobo nastavljali, tako da ja, 5 dni sem bila zaprta na to sobi. Čekaj, to zdaj zarad, zarad korone ali zarad pač šova? Tudi zarad korone, ampak mislim, da tudi če ne bi bilo korone, bi mogle biti v izolaciji, ker vse te hoče malo psihološko pripraviti na to, da ti res tisti 5 dni ja, veš študiraš sam v o šovu in da nisi uno, da prideš od doma in te kar noter vržejo v... In kaj si dala, pač cedan s tak televizijo gledala? Dejansko. Imela sem tudi momente, ko sem po 2 uri tekle čez okno gledala. Tekle sem bila, pa sem čez okno gledala. Ja. Kaj je razlomila? Tistih 5 dni, ne? Sva je šla? Ali? Vse smo pol šle noter. Imele smo edine, enkrat smo imele to probo oblačil, ampak to je, ne vem, pol ure v blocu v dnevu. Pa pol smo imele še neke te izjave za snemati, pa tist photoshooting, ampak to je res bilo 2 uri, mogoče od celih 5 dni. Vrač pa skozi v sobi. Si imela vsaj razgled na morje? Ne, na beton. Škoda, niti to. Saj to bi imela dalje, ja. Kako dolgo si, kako dolgo je sploh trajal šov za vas, ne, za gledalce? Mi smo snemali, šle smo v to izolacijo, smo šle, mislim, da 14. februar, tam nek, 14., 15., 16., pa finale je bil 31. marca, tako da skoraj 2 meseca, no. Aha. Mesec pa pol. Aha. Okay. In... Ne sem pozval, kaj smisla vprašati. Kaj pa tako te, če nisi vedela, kdo je, to ti sanski moški, ne? Oziroma ti si pač pol nekak stakanjem zvedla, kdo je, ne? Ja. Te ni bil pač predvideval neki cilj, da bi ti dejansko bila pol z njim, ali pač če nisi vedela, kdo je, veš kaj mislim. Ali si pač šla na slepo not, pa pač, ja, veš, da bi videla. Jaz sem že tako rekla, da jaz sem se prijavila zaradi neke izkušnje, ampak če pride do ljubezni, pa zakaj ne? Samska sem... Če bi se mi dva zakonektala, zakaj ne, pač možno je. Ne bo pa, nobena punca ne more reči, da je šla not zaradi ljubezni, ker nismo vedeli, kdo je sanski moški. Ja, ja. Teda tukaj je Kira rekla, ja, jaz sem tukaj zaradi Gregorja. Ja, ne, nisi, ker nisi vedela, da je on sanski moški. Aha, okay. Ja, ampak ja, jaz sem rekla, če se pa zgodi, pa hvala Bogu. Kako pa ti je to za študijom šlo skupaj? To pač tak, mislim. Ja, to veliko ljudi zanima. Jaz zrač izredno študiram, tako da predavanja sem v bistvu niso obvezna, so pa vaje obvezne, ampak sem tist, kar sem zamudila, sem pol nekak nadoknadila za seminarskimi, pa tiste izpite, ko sem zamudila, sem pol drugi rok šla. Tako da sem v bistvu v 2 mesecih, ko sem prišla iz šova, sem se za nazaj zrihtala. Tako da se mi vse išlo. Dobro, zdaj, ko smo se malo prej menili, da si 5 dni bila brez telefona, ne? Brez to... telefona sem bila 2 meseca. No, ja, to torej ste bili celi cajt brez telefona, brez vsega, odrezanje. Tako. To je tako, si prišel domov, nisi vedel, ne, kaj se dogaja, ne, a je korona ali ni korona, kaj je s tvojimi, kaj tvoji kolegi delajo. Ve ste bile tam prav, v, ki ste bivale, tam v Piranu? Pol smo bivale v Portorožu. Aha. Portorož hotel, če poznate. Ja. Minsk. Ha? Blizu Kempinskega blizu Kempinskega. Ja, vse vemo, kaj Portorož. No, kaj sem mislil, samo vmes tak med šovom, ne, je tak bilo, da je neko izjavo, neka čula, kako se to, kako je do tega prišlo? Ker se mi je tak zdelo, da mogoče ena vedla nekaj, kar je neka rekla v neki izjavi in... Da bi Kira punca vedla, ja, ali pa da, ne vem, da so ji kazali, mogoče, vide. Veš, kak je, ne, to ne, ker to, ko ti snemaš izjave, to mi se nismo pač poslušali med sabo, je pa res, da ti reporteri te sprašujejo in ti podoživljaš neke dogodke. In lada ti reče, ja, tam te ona grdo pogledala, kaj misliš na to. Naprimer, oni te tam sprašujejo. Kaj pa pol tak, zdaj ti se na to prijaviš, ne, in pol ti lepo tja not priješ in se ve, prviš tam spoznate, ne, kaki so bili ono čist prvi v tisi, pa to, ali si mogoče kako punco še odprej tak čist spoznala, tak da si, ne, sledila na Instagram ali pa kaj takega? Ne, niti ene. In sem bila ful vesela, ker tega me je bilo dejansko najbolj strah, da bi prišla tja, pa bi bila Kira, ko jo poznam noter. Tako da, ko je prišla zadnja, sem bila taka, ok, sam da nobene ne poznam, to je to. Mi je pa bilo ful fascinantno, da nas je dejansko toliko mladih bilo, ker vseeno on je 31 star in ko smo zvedle, da je pač
Tako star, jaz sem mislila, da bojo kakšne starejše punce, ampak smo bile v večini mlade. Da. In polko si tak, ste tam prvič bile in si videla, kakšne so vse, si si rekla, to jaz imam lagano, tam zmagala. To niti ne, ker veš kaj je bilo, res smo bile različne punce, res nobena ni, da bi si bila vsaj malo podobna in mi nismo vedela, kaj njemu všeč, jaz nisem vedela, on išče tako, ko je Laura, ali išče tako, ko sem jaz, ali išče tako, ko je Mary, ali tako, ko je Sandra, nisem vedela in je ful težka, veš, pol predvidevati, kak daleč boš prišel. Kako pa je pol to vse potekalo? Veste, tam živele in pol je to bilo tak, ne vem, zjutraj si se zbudila in mislim, kako je to bilo in so te rekli, ja, danes ob toti uri pa smo tu, lepo oblečeni in je tako, mislim, kako je to vse potekalo snemanje? Oni so ti en dan prej rekli, mi nismo nič vnaprej vedeli, niti kaj boš delal čez eno uro, ne nič, sam zvečer prej smo šli spat, so rekli, ne vem, ob 9 kamera ready. Se pravi, ti si mogel toliko splanirati, da si se do 9 zrihtil, da si bil lep, urejen, pa da si, ne vem, se zajtrkoval, pa si pač mogel biti pa tam ob 9 kamera ready. Aha. In to pač make-up, vse same ste si delali? Ja, to, kar je bilo čez dan, kar smo bile na kaučih pa to, pa zmenki smo si same, za te koktejl partije, ko smo bile pa v teh večernih oblekah, to so nas pa oni, in make-up in frizure, čeprav je ful ljudi rekel, da smo ful bolj zgledali, ko smo se same namazale, kar se strinjam, ful nismo bile zadovoljne z... make-up. A veš, niti sam nisi mogel zbirati. Ja. Tudi oblek nismo same zbirali. Kar si dobil, si dobil. Aha, okay. Kaj se je snemalo čez celi dan? V bistvu, ali? Ni bilo, da bi bile kamere 24 ur na dan prižgane, ampak ja, tam so kamermani okrog hodili, itak, če bo kaj zanimivega, so prileteli, ampak ne, tudi ko smo imeli kosilo večerja, to niso nič snemali. Pa tudi v sobah so redko kdaj snemali. Aha. Ker se ni, a je bilo sploh kaj prikazano v sobah, ful mal. V sobah, po mojem, nič. Skoraj. Ful mal, pa sem jaz mislila, da bo. Pa tudi to, ko smo imeli, ne vem, kosilo bila snemali ali pa zajtrk, pa to nič ni bilo. Ste skupaj vse pač tak zajtrkovali, pa kosilo imeli tak? Ko... Tako je dilnica je bila, no, hotelska. Ja. To gre z reprezentancami na priprave, neko tak, pa tak se sedele. Ja. Pa se tak malo pogrupirale, pa so tu, tam tudi bile kakve take bolj scene, ko niso prišle noter v šov? Večinoma, kar je bilo scen, so bile vse v šovu. Ja. Ker tudi, ko mi kdo reče, ja, vi ste se ful veliko kregali, v bistvu se nismo, ker mi smo se kregali samo to, kar je prikazano, smo pa v bistvu bile tam 24 ur na dan skupaj, tako da ni bilo zdaj tudi ne toliko kreganja, ki je prikazano. Kreganja sem jaz vedno, ker jaz nisem tako spremljal, sem pa pol na TikToku drugi dan. To so itak pol najbolj, pa tudi kak moment, ko je bil tam prikazan, res wow, naprimer že, ne vem, ta scena z mano pa s Carmen, ja, vse smo se, ampak ni bilo to tako dramatično, ko so prikazali. Pač povedali smo si svojem, to je bilo to, ampak oni da že tako glasbo zraven, pa i tako vse tako izpade, a neko da se mu pobile tam. Ampak ni bilo tak, no. Torej se ti zdi, da niso najbolj realne slike prikazali, ampak so priredili malo. Priredili niso nič, ker v bistvu, kar se je zgodilo, je vse bilo čisto, ko je bilo. Pa tudi, kar smo mi govorili, to ni nič, da bi bilo zrežirano. Edim pač ja pokažejo, kar je njim v interesu. Da, pa čim bolj zanimivo, ne? Ja, valjda, ja. Itak, ja. Si gledala pol? Pač oddajo pa to? Ja. Samo je bilo ful smotano. Mi bi ful tek, jaz sem mislila, bomo naprela videla, kakve oddaje, ampak mi smo dejansko videla oddaje, tako ste jih vi gledalci videli. Tako da je bilo tako, cel teden sem čakala, sem tisto oddajo videla, sem videla, kaj bojo prikazali, kaj ne bojo prikazali. In jaz sem pol vezmeril do polnoči na vojo tu čakala. Da. In si vlazila kako tako specifična stvar, da res ono, joj, zakaj ti ni tega bilo noter, če bi to tako dobro izpadlo, ali se kaj tega spomniš? Ne, da bi se spomnila. Kaj bi dala kaj ven, če bi lahko? Pa v bistvu niti ne. Aha. Niti ni bilo nič kaj takega, ker se mi sem zdi, da so nas ker se logično, ne moreš biti skozi dobre volje, pa skozi imeti rad vse, pa vesel, pa in sploh, tako da se mi zdi, da je kar bilo v redu prikazano. Kar realno. Kaj pa je tak nasploh celo to izkušnjo, si imela tak dobro izkušnjo z tuto produkcijsko hišo pa to? Ja, dejan. Ja. Jaz sem rekla, da če bi se še enkrat prijavila, bi se še enkrat. Aha. Ker, ne vem, jaz sem iz tega res najboljš potegnala, pa tudi z puncami smo se fulojele, pač tudi z Gregorjem smo zdaj v redu odnosih, nisma skregana ali pa karkoli. Tako da ja, jaz bi se še enkrat prijavila. Tako da bi še enkrat šla na taki šo. Če bi zavrtela čas nazaj, ja, ampak zdaj v Sanski moški 2 pa ne bi šla. Anja se spet prijavila v Sanski moški. Pa vse to te režije, že vidim članke, ja. Kaj sem mislila, s kom pa si tak najboljše odnose v hrama? Pač se vidim na Instagramu, da se vas dosti druži, ampak s kom pa najboljše?
Tako da se res družimo, smo v bistvu med kao Mary Klan, ampak da bi pa res izpostavila, smo pa nekako najbolj se z Kajo pa z Nino. Mi da s Kajo smo tudi bile v bistvu cimre od začetka in tam v Portorožu smo skos v isti posli spale in pol v Ljubljani, ko smo bile zadnje tri finalistke, smo tudi bile v isti sobi skupaj, pa z Nino. No, Nina je tudi parkrat pri nama spala, ker ona je pa bila z Lauro v sobi in z Lauro se glih nista najbolj. Rodija ali Savnik? Nina Savnik. Tako da mi tri smo nekak najbolj ostale. Ja, ja. In tudi prve tri oddaje smo imeli tako zorganizirano, da smo eno smo gledali pri meni v Velenju, eno pri Nini v Brežicah, pa eno v Murski pri Kaji. Kul, kul. Zdaj, če si povedala, s katerimi si najboljša, s katerimi pa si najslabša. Tako bom rekla, nisem zdaj z nobeno, tako da ne bi pozdravila. Pa tudi zdaj, ko smo bile na Bledu skupi, smo, okay, se smo se pogovarjale, pa to, ampak tam v šovu, pa ja najmanj za Carmen, pa tudi s temi novimi, ok, Tjaša izjemoma, ampak s temi novimi se nisem z nobeno družila, niti zdaj nimam stikov z njimi, pa dobro, Laura je imela svoje fore na momente. Ampak pač Laura taka je, sej ne mora zameriti, ona pač taka je. Ja, vi ste imeli zdaj na Bledu, ne, sem videl, da ste imeli nekaj tako, to je bilo čisto tak brez kamer, ne? Ja, to je bilo, to sploh ni bilo z Pop TV-om povezano. Aha, to se da... Ne, to so nas posebej, so nas Bled povabili, okay, cool. Da pridemo malo pač promocija, pa to, mi smo se fajn imele. Cool. To so da vse povabljene? Vse ne. Ja, povabljene so bile vse, ampak niso vse prišle, večina pa nas je bila. Okay. Edino te nove, od teh novih je sam Tjaša bila. Ma sam se kak. Niso. A tak so hitro šle vun. Ja, kdo so, ne? Oh. Sem že pozabila, kjer so bile. To bo zdaj že v reviji. Anja reče, kdo so one? Ni tak zrazi. Trije štarci. Anja se izpovedala. Kako pa ti je zdaj življenje tako po šovu? Ti je, se ti kaj spremenilo? Ja, tak ful. Na, ja? Pestro. Res je pestro. Sem pričakovala, da bo, ampak nisem mislila, da tak. Pa da te bo dejansko ljudje tako prepoznali. Ker kamorkoli grem, pa tudi, ne vem, v trgovinah, ko smo z maskami, ljudje te prepoznajo. In to mi je bilo ful fascinantno, ker že po prvi oddaji so me ustavljali, pa se hoteli slikati z mano. Nisem pričakovala takega odziva. Ja, ja. Pa DM-e imaš verjetno kar polne, ne? Ja, na Instagram. To pa. Teda to ste imeli srečo, da sem videla vaše sporočilo. Kaj si mislil nekaj za Instagram še? A ja, za followere. Kako je bilo pred? Kako sem imela? Ker tak a koliko sem jih imela? Ja. Jurija 600. A, di. Ja. Zdaj pa sem na 30. Blizu. Jurija 600. Ja. To je trgalo po šivi. To so vsi. To je res je bil naval. Ne moram verjeti, da od dveh mesecih, da se je tako... Kdaj pa je tako najbolj, ono tisto po prvi epizodi, takoj, pa, ali nekaj tak, zdaj proti finalu, tako si... Po prvi je bilo ful, se pravi po prvi oddaji, pa tekrat, ko smo ti za Carmen imeli, je bilo tudi ful, pol pa zmeri, manj nas je bilo, bolj so followeri rastli. Pol pa itak, po finalni oddaji so se mi pa, mislim, za 2 jurja tudi kar dvignali, ono iz danes na jutar. Ja. Tek da, če rabite followerje, pejte v reality. Moj na svet. Res, to smo se že parkrat pogovarjali, ker včasih, ko nam tako kdo ne odgovori, ne, veš, da nekdo bi pač samo mogel imeti, ne, meni 40 tisoč, ne, tebi nam zdi, ja, odgovori. Ja. Nič, teba sem, jaz že tvoj opam šel na kmetiju. Ja, sam res, jaz zdaj pobirajo prijave. Ali pa sanski moški, zdajle, dvojka, iščo sanskega moškega. So mi, smo kandidati mi. Je lahko od nas bil sanski moški. Probite. Sarič, ja, ne za tvoje mnenje sprašujemo, misliš, da bi lahko? Ja, jaz mislim, da bi lahko kdorkoli bil. Aha, kaj da, tako, to pa samo prijavlji. Sidri. Gle, to so vi butli s podcasta, kaj si Sidri, jaz sem te prijavlji. Kaj je pred šovom si tudi, ker tak dosti objavljala na Instagram, ali zdaj več? Pred šovom v bistvu skoraj nič, sam tek tu pa tam sem kaj objavila, pa par slikic sem imela, nič kaj dosti. Kako pa ti je zdaj to, tako to ti preskok, pač... Ker imamo eno kolegico, smo imeli, ko je tu imela ne, fitness page je imela, ne, na Instagramu, pa je potem tudi čez čas tak malo, ni več bilo najbolj, ker je malo tako, da je malo pregorela, ker je vsaki dan objavljala, pa se truda, da je čim lepša na postih, pa ono pa tretjo. Kako pa je tebi to? Meni, naprimer,
da nekaj povem, pa se posnamem, to mi splni panike. Mm-hmm. Ker jaz sem že prej predodajal, sem v bistvu tudi delala sem na eni velenski televiziji, tako da ne vem, meni snemati v kamero se mi sploh ni problem. Edino, kar pa me, ono, da me utesnjuje, me pa to, da moram na nek rok narediti nekaj. Ne vem, ko se dogovorim za podjetjem in mi reče, tis pa tis dan mi ti to posnam. To ful nimam rada. Jaz imam rada, ok, ti mi ti pošel, pa bom jaz naredila, ko bom hotla. Ne? Mm-hmm. Ful nimam rada nekaj omejeno, pa datumov, pa koliko storijov, pa koliko objav. Ful rada po feelingu delam. Tako da, kar delam po feelingu, mi je cool, mm-hmm. pa tudi, da se slikam, ko mi paše, pa tudi, če ne bom, ne vem, dva teda nič objavila, pač ne bom. Sicer to se še zdaj ni zgodilo, ampak če se kdaj bo zgodilo, pač se zgleda, že nisi tako počutila, da bi objavila. Ja, ja. Cool. Ful nočem na silo nekaj delati. Ker ja, verjamem, da pregoriš. Uh-huh. Ker že to odgovarjanje sporočil, pa to je kar, kar pestro. Itak, ja. Uh-huh. Itak, ja. Ja, no, no, ja, hvala, ja. Vem, kak je to. Itak, itak. Podcast, naši DM-i so ful polni, ne? Vsi bi radi prišli na oddajo. Samo res, ja, to tak, to da si nam ti odpisa, to je tak, kak prije, kak veter zanese, ja, veš, čas jih napišeš nekomu, ko ima 3000 followerov, pa ti 7 mesecev ne odpiše. Ja, ful je odvisno, kak vidi. In jaz sem slučajno, ker itak ti pod requeste vrže, in sem pač po tiste requeste šla in sem slučajno videla, ne, in sem to pol točila malo vaš profil pogledat, pa malo vaš YouTube, pa sem tako, ok, v redu zgledajo, bom odpisala. Sem sicer upal, da boš me sledila nazaj, ampak dobro. A ja, nisem. Ups. Mogoče bom zdaj, če bote prijazni. Kako pa je bilo po obdobju snemanja? Tisto, ko še ni bilo vse vune, ne? Dobenmo, čisto dobenmo, nisi mogla nič povedati, niti družinskim članom. Vedli so doma, aha, pa najbližje prijateljce. Uh-huh. Ja, tist dan po finalu, ko sem prišla domov, starši so itak vedeli, kak je bil zaključek, ker so itak tudi že predvidevali, kako dolgo meni bilo pa to, pa pa sem itak pač povedala. In ko prideš domov, sam ko mi čakaš, da si spočiješ, da si sam za sabo, ker tam noter si ti 24 ur na dan z ženskami, skoraj moraš biti v neki komunikaciji, skoraj moraš študirati neke stvari. In sem res hotla priti domov pa si spočiti, ampak ko prideš domov, itak vse zanima. Ne? In vsa sporočila odgovoriti in se z vsemi prijateljicami videti, pa pol obiski, pa tja, pa tja, pa tja. Tako da tist prvi teden mi je kar bilo ono psihično malo naporno. Jaz sem res hotla tak, biti sama za sabo v sobi, da me noben ne moti, da noben ga nič ne zanima, ampak se je logično, da jih je vse zanimalo, neče se nismo videli dva meseca. Ja. Ko pa mečal, si imel taki, taki trenutek, ko si htela iti domov ali pa... Ja, da te malo dopizla, že vse skupaj. Ja, to je bilo sam enkrat, pa še to ni bilo zdaj zaradi kakve specifične stvari, ampak to je bilo par dni potem, ko so te nove prišle, ker takrat smo res bile v šovu že nekaj časa in si že utrujen od vsega. Pa so še te nove prišle, naporne, ena bolj naporna kot druga in si misliš, pa kaj je meni tega treba. Pol je bilo še te scene z Carmen, pa... Pa so ne v Logarsko šle, smo tako se misle, bo šla Carmen domov, pol Janina je šla domov in je Carmen nazaj prišla in takrat vem, da sem ono prav enkrat se zjokala v sobi, pa se neka, da kaj jaz delam tu, kam je tega treba, ampak to je res bilo tako, mogoče dva dni, pa je bilo pol cool. Ok. Kaj pa, spet smo završen. To si jaz tako v glavi ustvarjam, ne, ta čas, kaj ti govoriš, ne, pa pa nekaj, naj od drugi nekaj vprašati, jaz ta čas oblikoval to. Kako pa so vas imeli tam? Je bilo fajno, je da bilo tako v nekem baru, če veš, ko so v neki, ajde, v Lukni niste živeli, ampak kak je, ja, hrana pa to pa. Razlika je v tem, naprimer, ne vem, Big Brother ali pa ta sanski moški, da tam v Big Brotherju res tam ni kamermanov zraven, ampak so sam kamere postavljene. Mi pa smo dejansko imeli zraven in kamermane in reporterje in za zvok in vse. Pa kuharja smo imeli, ja. Kuhar je bil en in nam je res dobro kuho. Malo se nam je tudi prilagajal, kaj si kjera zaželela. Imel si več stvari in pač pol zmer je bilo za kjero kaj za jest. So pa bili ful prijazni drugače ekipa do nas. Sicer po pravem naj se ne bi družili z nami. Ne kamermani, ne reporteri, pa tudi naprimer Pero se nismo družiti z nami izven kamer. Gregor še manj. Ker so res hoteli vseeno na kamero ujeti. Niso pa dovolili, da bi se mi za produkcijo družile, ker bi se lahko tudi ne vem kake favoritke ustvarili, tako da smo res mogli imeti un strog odnos.
Ja. Ki pa je Gregor bil ta čas, mislim, kaj on je tudi tam nekaj živel ali je on doma vhodil? Ba je, ne, on je tudi tam živel, ampak on je bil po mojem tam v eni hiši tam blizu nas, tudi v Portorožu, ampak mi se nismo z njim nič družile med snemanjem. Tudi, na primer, to ful ljudi ne ve, da ko si ti na zmenku, ne vem, pač to nekaj posnameš, in ko rečejo, pač kat, ne snemamo več, mi dva smo mogla narazen iti in se nismo smela pogovarjati. In tudi, na primer, kosila nismo imeli skupaj na zmenkih in vozili se nismo skupaj. Dejansko mi smo bili z njim samo to, kar je prikazano na televiziji. Nič več. Tako da, težko spoznaš reš človeka tam tistih pol ure, ko si z njim. Kako dolgo so pa trali, tako v resnici do te zmenki? Snemalo se je dejansko tudi po cel dan, ampak z njim si pa bil vse pravi, mogoče pol ure, eno uro, ker to so itak skozi kati, pa izjave, pa flyby, pa kosilo, pa pauza, pa una pauza, pa to ni v redu, pa tako da bolje je snemanje, ko pa spoznavanje človeka. Kaj pa tako, v toku šova si kdaj, si vedno bila samo zavestna, da boš ziher dobila vrtnico, tako so bile podelitve, ali si bila kdaj na podelitvi tako malo, ne vem. Jaz sem bila kar večino podelitev samo zavestna, nisem niti pakirala nikoli, ker mi bi mogla za vsako spakirati. Zato, ker dejansko, ko je tista punca, ko je spadla, ko je šla ven iz te podelitve, je šla domov in se nismo več videle. Je mogla biti že spakirane stvari, mi smo mogli imeti vedno vse spakirano, da si šel sam po kovčke pa domov. In jaz samo enkrat sem spakirala v celi odaji in to je bilo bolj proti koncu. Takrat, ne vem, če se spomnite, ko je nekaj začel Gregor, da sem jaz nezainteresirana, da ne pokažem nekih čustev. Takrat sem bila taka, mogoče bi pa zdaj lahko šla domov. Drugače pa nisem pakirala nikoli. Pa bi bil taki šok. Da, ja, to bi res bilo fail. No. Čekaj, jaz nimam spakirano, a ziher. Pa bi še mogo biti oni šot, veš, ako se z onim kufrom pelaš. Ja. Ne, pol bi prvič bil šot v sobi noter, veš, objavlja, tak not v kufer davala ste. Nič, a ti še imaš na tisto vprašanje, kaj si ga omenil za Polono pa Mary. Ko Mary ni vedela, kaj je kao Polona sklenila. Ja. A če res ni vedela? Če res ni vedela, ja. Ja, ona nam je rekla, da res ni vedela. Ja. Tako da jaz mislim, da ni. Ker, dobro, jaz sem vedela, ampak dejansko Polona ni nikoli tako pred vsemi rekla. Ja, ja. Ja, ne, zdaj pa poslušajte vi mene, da ne bom nobena mu povedala, koliko sem je stara. Men vem, da enkrat je omenila, ampak mislim, da Mary res ni vedela tega. Dogovor pa je bil kao, da... Da je ona 18 let. Da je ona 18 let. Sam to mi je tudi butasto. Pač priješ tja kao spoznavati nekega moškega, pa ne boš povedala, koliko si stara. Kaj je fora? Mislim, dobro, tako če ona je koliko? 2-3, ne? Še eno leto mlajša od nas. 2-3 je ona, ni 2-2. Koliko ste vi stari? 2-2. Mi smo 2019 smo stari. Ona pa je stara 18 bila, ne? Ja. Tak, ne, samo mislim, da je 2-3 ona. Ja, sem še tu 18. Ne, ona je... Ona je... Daj. 2-2 po moje. Le znam glih po Google. Ne, 2-3 je po moje. Ja, mislim, da je 2-3. Kaj si, nor? Ona je 2-3. To pa je, uj, uj. Ja, 2-3 je. Vsa je opasna. Ja, to pa je. To je res opasna, ja. Po moje je 2-3, no. Sada mislim, da je vsaj 2-1 še moguće. Ja, ja. Ja, ja, jaz sem 99, ja, 2-3 je ona. Ona pa 2-3. Si že imela kdaj kakaj taki experience z kakim fanom, ko te je bilo tako neprijetno? Smo s kakimi moškimi na ulici ali pa kaj? To niti ne. Aha. Edin, kar mi gre res na živce, je to, ko te naskrivaj slikajo. Aha. Ko si nek pa vidiš, da te slikajo. Pač ben se spomni panika slikati, skom ampak uno, veš, ko kao, ne vidiš me. Ne? Ja. To, drugač pa, da bi bilo kaj tako neprijetnega, pa ni bilo. Pa se to redno dogaja, da te tak slika, da se nekaj vsedeš v nekem lokalu, dol pa tako gledaš malo goli, pa tako s telefoni pa to. Ni toliko pogosto, ampak se je parkrat že zgodilo. Aha. Pa si se zdaj rekla tam, malo, daj, prej se te slika, da... Ne, to ne, sem tako ga malo pogledam, tako da to ti ni jasno. On bi gli slikal, veš, pa ne bi gledal, pa bi pogledal na sliko, pa ga ti tako gledal. Ja, no, ti da se saj nastavim, da bom v redu zgledala. Koga imaš zdaj plane za prihodnost, tako si že na začetku nekaj povedal, da boš verjetno ostala v totih vodah. Ja, zdaj zaenkrat bi rada, zdaj še vse to sveže, nekako res najbolj izkoristila, pa sprejela čim več priložnosti, pol za naprej, ok, zdaj tak Instagram pa to, ampak meni cilj, da bi zdaj živela od tega influencerstvo pa to,
ok, prvi cilj je, da diplomo napišem, to je prvi cilj. Ja. Pa pa drugi cilj, da mogoče res, ne vem, dobim službo, ne vem, kakšna televizija, radio, kaj v tej smeri, no. To. Bi bilo kar fajn. Tu. In si omenila, so že neke ponudbe, o katerih pa sicer ne smeš zdaj še govoriti, pa to. Ponudbe so, ampak bomo videli zdaj, kaj pa iz tega. To za s Pop TV-om, pa to pa imaš pogodbo, pa še ti velja do? Ne, to pa ne. A ti ne velja več? Takoj, ko se je zadnja oddaja predvajala, nimam več pogodbe s Pop TV-om, edino to, da ne smem govoriti o, ne vem, o tem, koliko sem bila plačana. Opa, tole pa meni. Ni problema. Naprimer to, koliko sem bila plačana, pa kaka produkcija, vprašanje. Sam se mi zdi, da je tak že bolj, ko ne vse se ve, da vse že zuni. Tudi že druge punce o tem govorile. To za plačo, sem jaz nekaj slišal, nekaj govorice. Ne. Kako si pa slišal? Ja, da pa je ni bilo nekaj dosti, da je bo je z nekim študentskim delom več dobili. To ja, to pa... sem pa izpovedala, to je pa res. To sem jaz povedala na Instagramu, ja. To si ti povedala. Dobro, to se je govorilo. Ni, nobena ni šla not zaradi narja, to vam lahko garantiram. Ja. Tak, so šla vsa zaradi ljubezni. Jaz sem šla isključno zaradi Gregorja. Tako da prosim. Še ga imam tako vprašanje? Ja, kaj pa, ono čist, ko ste ga prvič videla, ne? Kak je bil tvoj reakšen, kaj si bila tako, no, ejo, to pa je sanski moški, glega. Ja, vizualno mi je bil ful všeč. Vizualno mi je bil res všeč, pa smo tako, ki mogoče bi se pa lahko iz tega, ki je razvilo, edino starost me malo skrbela. Sem 9 let je razlike, ampak ja, vizualno pa mi je bil všeč. To sem zaravno mislil vprašati, ker je Gregor dosti govoril o tem age gapu, ne? Kako pa se tebe zdi, če je tudi to tak veliki problem, pa si zdaj te odgovoril? Tek staro sama se mi ne zdi problem, je pa res, da on si dejansko želi hitr družine, jaz sem pa rekla, da zdaj le par let, če sigurno ne, in tu je lahko pol problem, pa tudi ne vem, kakve prioritete, on naprimer ima čist drugačne prioritete pa cilje kot jaz, tako da tu je pol problem, sama leta pa se mi zdi, da niso pomembna. Tak, da bi ga označal kot sanskega moškega. Ne samo vizualno, mislim, to je tak definicija. Je on sanski moški, Gregor bil? A karakterno? Ja. Zdaj bom diplomatsko povedala, čisto vsak fant je sanski moški, kateri ženski. Nismo dobili sočnega odgovora. Mislim, ker če bi rekla ne, sem te mislil vprašati za neko definicijo tvojega, kakva je definicija tvojega sanskega moškega? Jaz sem rekla, da si sebe predstavljam s kakim bolj preprostim fantom, ker sem tudi sama bolj tak kmetica. Kaj rečem, ne vem, no. Pač jaz sem rada urejena, pa to, ampak vsem ful nisem uno, da bi bila vzvišena, pa karkoli, tak da mogoče kakega malo bolj preprostega fanta. Okay. Kako na ključe, Tomaš? Ja, no! Nis tak preprost. Pa še zdaj tu smo na nekih kmetih, v dolgih njivah. Pa še malo mi fali do 22, tak samo ja, dve leti. Še imaš ti kako vprašanje za nas, slučajno? Za vas. Yeah. Za koga ste navijali, Jošuno? Ti si že povedal, da si za mene video pa nista gledala. Jaz sem, koliko sem jih pogledal, tak ene, manje 4 sem pogledal z vami, po mojem. A sam 4? Ja. Yeah. Wow. Nisem jaz tako šal, res ne. In kjere si gledal? A finale si gledal? Ne. Tako na začetku sem gledal. Gledal sem ono, ko so prišli do te nove. To sem pogledal. Tjaša se spomnim. Pa polo ne drame na TikToku sem videl. To pa to i to. Nisi ti gledal, ko se je Polona razpizla? Ja, to sem gledal. To sem jaz tudi gledal. Jaz sem glih tak v leto vedno najboljši epizod. Ja, to si pa ti da bilo. Kdo pa si ti? To še je svoj zvok na TikToku, ko je dela. Ampak ona je dejansko takrat užgala gor po mizi. Jaz sem se tako prestrašil takrat. To je bil, to smo mi snemali, ne vem, pol noči, cele zaspane, no na gor po mizi užge. To je bila res. Tako nas bo pobila tole vse. To si pa ti. Pa kdo, smeri se, skega, da je pop, pa meri nazaj, kdo si pa ti? No, kaj si še povej, za koga si, a ti povej, za koga si zadanovijo? Ja, ne, se pravim, da ne, mogu jim malo več jih pogledati, da bi lahko se odločil za to. Jaz tudi, tak načelno imam. Jaz sem jih malo več kot ti sem pogledal, tak enih par, tako sem večerjal, pa sta starša, sta to ful spremljal, sem te se vedno vsejo pa tam pogledal, samo jaz sem vedno tak na dobre epizode. Jaz sem vejo, ne, da boš ti zmagala. Aha, ko te je, res, brez seca, sposobne za vam. Vsi so vedli, da bom jaz zmagala. Ne, poslušaj zdaj mojo zgodbo. Ko je on tebe zavihtel v bazenu noter, ne, sem jaz rekel, evo, gotovo.
Jaz sem prav rekel, to lahko potrdijo moji starši. Jaz sem rekel, evo, zakaj bi še zdaj sploh snemali? To šov? Če ona je za mene zmagovalka. Kaj bo zdaj on naredil? Šov? Mogli tudi bazen si gledal. Ja. Meni je ta del najbolj fail od faila. Čist preveč nazorno vse prikazano. Ne, jaz sem tisto gledal, pa jaz to gledam. Zakaj pa... Kaj še bo zdaj snemali, kaj bo zdaj naredil, kaj bo jutri z Lauro šel se z nekim čavnom voziti, kaj bo, in bo kaj tam sedelo, kot da ni tebe včeraj zavihtel, pa te dvigno ta gor. Ne, čeprav je Polje tudi kar zgledu, za Tjašo pa za kaj zainteresiran. Tako sem gledala zmenke. Nam se ni zdelo, kaj smo gledali tam. Kaj je bilo vse tak pristno, zdaj če boš lahko to odgovorila, ali so vam rekli včasih kaj tak malo? Kaj narejete? To pa čist nikoli. Čist vse, kar smo mi povedali, kar smo delali, ni bilo ni zrežirano. Je pa res, ja, da oni tebe sprašujejo. Jaz ne bi nikoli sama se šla govoriti, ne vem, kako mnenje imamo Lauri, ampak ti rečejo, ja, Laura je to pa to naredila, kaj si misliš o tem? Ja. Teda oni te sprašujejo o tem. Pa tudi, naprimer, sprašujejo te v eni punci in ti nekaj govoriš, pa govoriš, ne vem, 90% lepo, pol pa 10% rečeš nekaj slabega za njo in oni bo ti zdali note. Pa tudi ono, ne vem, enkrat vem, da so mene tako zrezali, da sem tudi ful tako mali spadla. Nekaj je bilo za neko konkurenco, pa sem jaz rekla, meni obena ni konkurenca. Ampak jaz sem takrat rekla, meni obena ni konkurenca, ker jaz ne vem, kaj njemu všeč. In ne vem pač, kak, je žens, kak tip ženske njemu všeč. In oni so sam dali, meni obena ni konkurenca. To, a veš, to je edino, ampak zrežirano pa nič nič drugače. Okay. Yeah. Mm-hmm. Še kaj pa trenutno, ne? Si samska? Ja. Samska. Samska. Jaz sem rekla, meni ni več pomoči. Glej, grem v reality, zmagam. Še kar sem samska. Če so DM-i, so zdaj fejst natrpani z nekimi fanti, ko te lovijo. Ja, ampak nič pametnega. Oh. No, tak, aj kar studira. Ne vem, nič pametnega, ni res ne. Sen ful nisem un tip, da bi zdaj pisala s kakmo fantu, ker po Instagramu imam ful rajš tak nek živo pristop. Da ti napiše, da grema na kavo, pa se ma tam spoznala. Ni mi pa za nekaj si prek Instagrama zapisati. S kakimi dobrimi pick-up line? Prije v DM? Ja, kaj če ti res dojel pick-up line, da, da je res izvin. Bi res se mogel potruditi, no. Imaš kakje znane ljudi mogoče v DM-ih? Znane za moške? Za enkrat, če ne. Neki fuzbaler, ali pa nekaj tega, viš, to bi se moglo biti. No, zim za nama vprašanja. Enkrat smo na eni epizodi podcasta, smo cel podcast o tem debatirali, ne, in zdaj vedno to vprašamo vsakega gosta, gostinjo. Kaj misliš, da je za uspeh, ne? To si se sama definiraš, ti uspeh, ne? Kaj misliš, da je bolj pomembna sreča ali trdo delo? Uf, dobro vprašanje. Jaz mislim, da pol-pol. Ja, mal more biti sreče. Pol pa po mojem moraš kar sam narediš iz tega. Ker vsem tudi recimo, da sem jaz imela zdaj srečo, da sem zmaga, recimo, no, da je bila to sreča, vsem, da bi jaz zdaj tukaj nehala, pa ne bi nič več iz tega delala, pač ne bi nikamor prišla. To bi bilo to, ljudje bi me pozabili in evo. Tako da vsem se mi zdi, da mora biti malo sreče in malo trdega dela. Spet nekaj drugega. Ne? Kaj pa drugi rečejo? Pa tako se ful različno. Različno. Ja, ne čist tak. Samo vedno dojmo nekaj dober odgovor. Če pa vas zanima, kaj drugi rečejo, pa si morate ogledati vse prejšnje epizode. Nič. Ja, nič, bo to. Kaj gremo na podelitev vrtnic? Ja, da, ja, podeli vrtnice. A še ceremonijo bomo imeli. No. Daj, zapali neko muziko. Oh. Jaz se pa kar tako daj. No, da vidim, če znate. Da bi vse, ni vsak svojo, je mora dati pa, če jo sprejme. Se pa največ, če jo sprejela. Kaj pa, če ne bom nobene sprejela? Kaj pa, če ne bo za nobene sprejela? Ja, uf, dobro, tamo to bom vrezal. Ja, no. To je za tebe. Okay. Imamo eno za zihe. To je za tebe, da ne od tvoja punca jezna, ti pač malo pazi. Ja, to je za mene. Ja, kako je bilo to že v... No, da vidim, koliko ste gledali, kako je to zgledlo. Ti bi mogel vedeti, ko si redno. Ne, pa zdaj ti prvi, midva pa ima pol samo tako probala tebe. Improvizirati. Servus, spremaš malo vrnice. Ne, samo tako veš.
Anja. Ne, sam veš, kak je tam bilo. Anja tek tebe gledo, ja. Ali spremljš to vrtnico, pa te gledo. Nina. Ali še tebe gleda, pa niko drugo ime reče. Ok. Čekaj, sam moraš nekako ono muziko zadi, veš, v zadi. Ja, tako je bilo, slonske moške. Tako, neko. Daj, gledamo. Anja. Ne? Javno. Sprejmem vrtnico. Hvala. Hvala. Ja. Servus. Dobar dan. Spremljam što je moja vrtnica, slučajno. Spremljam. Meni je še malo nije. Še krenem za jedno. Moš taki pick-up line? On njega mojega pove. Ja. Ne, ne, pa čakaj, če sad delam tak, veš, tako je on bil, kaj bi tak. Ne, veš, kak je on je tak bil. Enkrat je celo povohoj, ne? No. Sedeš kot v filmu. Javno, a smo nisem imela vonja, veš. Anja, ali spremeš mojo vrtnico? Ne moram. A še no? Sprejem, ne? Izvoli, tu je moja vrtnica. Hvala lepa. Prosim. Tri je. Da si dobila. Super. On te nikoli dal tri, ne? Vedno eno samo. Ja. Sam res, evo. Pa še bolj preprosti fantje. Evo. Pa na kmetih so doma. Evo. Sicer on ima punco. Ja. Tu pa lavizi. Še zmeri sta dva, veš. Še zmeri imaš te dve vrtnici, če te ono tako simbolično izključi. Komu te zaključi danes tu? Ja. Nič. To je to sprejela naše vrtnice. Ja. Te pa hvala ful, da si prišla. No? Ja, hvala vam, moram povedati, da ste super... Pobi, da mi je bilo fajn v vaši družbi, pa da vam želim, ja, da boste še čim več snemali, okay, ker dobro delate, kar delate. Hvala, hvala. To radi slišim. Zdaj še doma en kat, kak se kregamo, ne? Kako ja, se ja, naslednja ja, epizoda, da bojo videla. Tako slanskega moška, da se zdaj kregamo. A ja, kao, ja. Napovednik. Napovednik, ja. Nič, da krenc povega, mora se narediti. Ja. Nič, oziroma ti sama povej, kaj naj počekirajo od spodaj ja. V description od tebe. Aha, lahko me followate na mojemu Instagram profilu, bote označili dol, se to dol tek se pokaže. In to je to, na Facebooku me ne rabite, ko to noben več ne uporablja. Torej, tak, samo da, Instagram. Samo Instagram, pa če me hočete povabiti na pijačo, mi ne z nekim vprašanjem, kak si, kaj delaš, ampak mi sam napiš, a greš na pijačo, ker bi te rad spoznal. Zdaj vidite. Pa vsi, ki gledate. Samo viš. Eto pa je brez filtra zdaj. Oni ne, zdaj... Ni še ni sprejela na requested mene, pa je žene, tak da zdaj... Ti si prednosti, ne? Si že kar daleč. Jutri sem čist fraj, ne? Vsi, ki še gledate, pa še morate komentirati hashtag, hashtag lepi pubeci. A smo to že imeli? Na, to smo že imeli. Nekaj druga. Ti si moraš nekaj zmisliti. Kaj, ja, kaj naj ne komentira? Nekaj morajo komentirati. Če so gledali do konca, ne, morajo nekaj komentirati. Ja. Hashtag kmečki pobi. Anja je rekla hashtag mečki pobi. Počekirajte njih, počekirajte nas, pa se te vidimo naslednji teden. Ajde, čau. Adio. Adio.